Za predmete, povezane z Napoleonom, zbiratelji vedno pokažejo veliko zanimanja. V Združenem kraljestvu bo na dražbi kmalu prodan tudi meč, na katerem se nahaja napis, da gre za darilo Napoleona Bonaparte Jamesu Kearneyju leta 1815. Gre za orožje, ki je omenjeno tudi v oporoki omenjenega kapitana britanske kraljeve mornarice, ki jo hranijo v Britanskem nacionalnem arhivu. Po navedbah dražiteljev je Kearney Napoleonu dostavil pošiljko vina. Očitno sta se ujela. Mislim, da bi dva profesionalca v vojski to storila. Očitno se je Napoleon dobro odzval na inteligentnega in energičnega človeka, kakršen je moral biti Kearney White. Morda mu je zato v zahvalo za to majhno opravilo podaril meč. Gre za približno 90 cm dolg meč, ki ni okrašen z dragimi kamni ali drugimi dodatki in ki ga je na nekaterih mestih že načel zob časa, vendar je po ocenah strokovnjakov še vedno v dobrem stanju. Pričakujejo, da bo kupec zanj odštel od 30 do 50 tisoč britanskih funtov, čeprav podobna rezila na dražbah običajno dosežejo precej nižje cene. Če ne bi imel te povezave z Napoleonom, meč sam po sebi pravzaprav ni nič posebnega. Gre za dokaj običajen kos opreme. Na trgu jih je precej veliko in mislim, da Napoleon ni imel nobene velike potrebe, da bi ga obdržal. Zagotovo je imel veliko kosov orožja. Zato je ta meč predstavljal logično darilo za vojaka. O izvoru meča je znanega le malo, njegova ukrivljena oblika pa je po ocenah strokovnjakov dražbene hiše značilna za maorske meče. Predmet je bil skupaj še s tremi meči vrsto let v lasti kapitanovih potomcev, ki so se nedavno odločili, da ga bodo prodali. Po pravici povedano, družina ni več vedela, kaj naj z meči počne. Vojaške zadeve jih niso več zanimale. Zato so stopili v stik z nami in rekli, da se zavedajo, da za predmete ne skrbijo dobro. Ugotovili so, da je napočil čas, da se teh stvari znebijo, ker jih ne uporabljajo več in ker ne vedo, kaj bi z njimi počeli. Zato jih torej prodajajo. Dražba v Londonu, na kateri bo poleg ukrivljenega meča prodanih še več kot 370 drugih predmetov, bo potekala 12. novembra.